Dobrodošli nazaj v Sloka Zinka. Dobrodošli, danes sva se odločila glede na včerajšen izid 10.000 evrov bonus openinga. Ja. Kolikor sva se spasila na konc, da je danes narediva še en opening, spet za 10.000. Tako, če unga včer niste pogledali, nujno pajte pogledat, potem kakšen video, nor video. Pač, halo. Ja, čist nula, tako da ja, za zaključek Wagerja, da zdaj pa narediva še enega. Nič nisva igrala off camera, tako da je vse v bistvu tle narediva. 20x, ajmo. Dobra je postavitev, ampak 20x rabimo. Rusty and Curly prva, taj za 1200, ostale so pa za 1000. Uloj kura. Sheriff! Prav, to, raš tako, slabi redu, so drač ja. Multiplieri. Ja, sploh glede na to, če, a viš, dost smo že nabrali, sploh glede na to, da imamo še dva cikle. Ja, ja, sej sem, zelo je bil dober seta, a ne. Ja, ja, je bilo prvo pa druga. Ja, ja, zdaj ta, na primer, ta zdaj na noč. Pa zmer takole, a že zanč nam je takole ustrelil zdravljeno ja. Setko. Ja, zdaj turbaka naredil. Ja, pa se le. Ali pa dobro, ja, ker sedis 11x se še da kaj naredil. Ja, sej to je, pa če povezava naredi dost. Zdaj so že skoraj break even. Če bi naslednjo naredil, zelo mora narediti en dober setup, ajde. Ajde, tri še nisva videla. To pa sploh vendal, super turbo. Aha, zdaj pa na konc namo naredil break even. Ja. 220 minusa. To imamo video, ker v navadi, da ker začneva bonus opening, da greva v minus zmeri. Ja, ja, ker zmeri. Ja. In greva na naslednjo igro. Evo smo že na stekemu, preden pa gremo na stekem bonus, pa samo povem, če hočete sprobati ti igre, ki jih bo igrala danes in vse ostale, ki jih igrava na Sloka Zinka YouTube kanalu, pejte na slokazinka.com, dobite še 250 brezplačnih vrtljajev, 100% na prvi depozit. Plus, če uporabite najino kodo DARK, dobite še 50 brezplačnih vrtljajev na Sweet ali Billion Bonanzi, tako da ja, saj to se splača klejmat, tako da je, check it out. Slokazinka.com. That's right. Zdaj pa gremo na steken spet 1000, taj neki 1030 ali koliko, ja. Ali 1080. Uf, a so to že, jaz sploh ne spomnim, da so igrala kdaj steken na 1000. Ok, steken na 50 so igrala. Ja, dobro, ja, ampak zik svak daj tako, da se saj povečala un na 200 ali pa ja, to. Ja, dobro, to ja, ampak 1000 pa ne vem če. Stekem pa res ne vem če. To bi malo bolj na glas. Deb stekem tako od buko, kar znam. Na tokle, ja. Či, jau, jau. Celo idrač štartov je dobro, ajde. To sorčki, let's go. Pa že 44 ima, sprav sam en multiplier še. Pa smo blizu zmagi. Uf. 3x, uf, bravo! To, le, kaj, pa ni x-a. Ni x-a. A ja, sam niso skrpti. Niso skrpti, ja. Ja. Sam še vsem. Lej, veš, koliko bo to povečal tega isto. Ja, ja. Še vsem. Spravo, sem imamo multiplier že. Multiplier ja. Je sređen, ti sam dobro poveš ja. Neki. Sam zdaj poveš, srčke imamo. Veš, kaj, zaenkrat imamo 14 evrov, no. 45. Ja. Ja, pač nič ni zaenkrat, ampak setup je zdaj narejen. Sranje, ne. Srčki. Fuck. Srčki so nujni zdaj, da dobimo. Yeah. Ali pa zdaj povezava. Mislim, ja. Ne, zajeba, tajde. Daj saj vprašaj, če kun, da je upanje. Yes. Nier, ooo. To poježen, jao. Zajbava, stari. Ah. Spet en mečken minus. Ja, ne more se nama posrečati, yeah. Tale bonus hand. 433, spravo. 433. Spet veš, kaj pol zgubla. Tam imamo še velik potencialnih. Tako, tako da ni še zaskrbeti. Gremo naprej. Spravo, tale igra lahko čist reši. Ja. Tale, v tole imam res upanje. Sam da jo nisva takrat od začetka igrala, veš, kaj čez dobro dela. Se to, kaj sem jo poj zanč tam. Bravo. Veš, koliko sem jaz tam v temule zgubil. Smo bili v Zagrebu. A ja. Ja, na te igri. Spravo, na svoje. Lej, dva imava žitom, sam še enega, 9 spinov. Veš, pa tle je dost, maybe s... Ne, ni še. Ni še. Ampak je pa saj uno le dal, dobro. Pa še kaj tok spinov. Dobro, mamo. To,
Samo kot škola, a se šteješ, to je ta za naprej. Ulo je pa že tukaj odgo. Bravo. Spravo že. Dej dobro, dolih vrš. Gut, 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 gut. Sam sem zanet sem bolje v štartu. Ja, a ja, edin to, ja. 7x, pa tam nikse. Aaa, ni to. Ja, dobro, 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 profit, evo, tu. Lej, pa ta lahko še naredi, lej, sam še eno, ja. Sam še eno rabimo. Prosim, daj še tega, daj še tega. Pa še pol igre, ja. Ne. Broza, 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 daj. Ne. Ide ne doknadva za une prej. Loh! Yes! Yes! Tu, še eno malo. Daj jih dol vrš vse, pet jih vrš. Dobar, ta je top simbol, ja. Ta je top simbol, pa še koliko bo to kipi. Sam ni velik x-ov, sam 2x-a staj. Bro, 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 dobro. Boom! Fist of destruction. Fist of destruction. E, to je to. Bravo. Ta je zdaj na doknadu. 2200. To. Ja, ja, zdaj na doknadu še za en bonus, pa še za malo. Ta je res dobra igra. Ja, itak, ja. To ja, Fist of destruction. Gremo na naslednjo. Gremo. Rotten. Rotten. Ja, tukaj sem sam čigral na svoje. Se pravi, sam 50, pa... Pa kuj mi dal... Tale je lahko nula. Slep start. Da gre na sve ili ništa, zmeri. Ja. Tale je težka. Ja, zdaj če ne dobimo retriggerja je konec. Ja, sve je konec. Zdaj se dale 1000 za nula. Ja, dobro, retriga. Ja, vem, ja. Eš, je lahko saj kaj popravo, veš, da... Pač, da kaj da, ja. Samo le ni switchal. Ni switchal, ja. Ni jednog! Glej, tle pa mogla je popraviti, tle, kaj tle sem... Ja, tle zdaj načne. E, prvi switch. Sred ti odbu, ampak slabe. Ja, tip mogu odbit. Daj retriger. 42 euro na 1000. No, to se pa lahko na hexu zgodi, yeah. To je problem. Čeprav si zanč, koliko so dobila na unmu? Še manj kot 42. Se tudi na ostale. Ja. Dobro, gremo naprej. Lebandi. Koliko je ta 1000? Ja, 1000. Ne, nismo ta neki, tako da ne, imamo. Ne, ne, 1000. Dobro. Bravo, dobar, koji povezava, to je dobar. Bravo, še ena. Daj temne kralje. Kralje. Dobro. Zdaj se že splača, Maurica. Dobro, tale. Let's go. To, 30 je zdaj ta. Ajde, še en ta pobiralnik. Zlata, 50. Bravo, bravo. Koliko je zdaj? Več kot pol smo nazaj. Ja. Sam zdaj, kaj je ena Maurica že bila, zdaj, sam je dost hit padla, tako da se da še eno dobiti. Ja, zdaj tlej super povezava. Bravo. Kakšno povezava. Zdaj pa sam Maurice še, ajde. Maurice! Saj ena še! Dej, Maurica. Ne, dej spinat, ne. Dej to, kakšen screen. Ne. Po moje okr dej spinat. Ja. Halo! Razočaranje. Loga. Ja. Kurca. Sam Fist of Destruction je plačil. Gremo naprej. Zdaj pa še najbolj volatilen tale. A ta je tudi 1000. Ja. Daj nared neki. Veš, koliko časa že tega nisem igral. Ja. Z razlogom. Ja, z razlogom, ja. Pa res nikoli noč ne da. Ej to. 10 evrov bo. Nesrečni bonus openingi. What? 10 evrov. Jaz predlagam, da tega še enega za 1000. Daj. Ten. Zdaj mora 2000 narez že sam, da je break even. Da je break even, ne. Wow! Ja, dobro. Ja, lej, ne, kašli ne, so na prvi simbol. Sam dobro, zdaj le saj da je, veš ti, pištola. To je dober znak. Ti li keši, 26! Dero.
Lenovo, to bi bilo dobro. Ež 20 bi bilo dobro. Ker neki. Daj, tri no, tri rabva. Pa smo bolj še da ne malo zlugali. Ja. Gremo na naslednji bonus. Ne vem, je to zadnji bonus ali ne, ker so kar kupala in ja. Spoh ne vejo, kva sva kupala. Tako da moram poj pogledat še malo. Loh, da je zadnji in sva čisto pizdi. Ali pa če zdaj pigi reš, lej no, zele. Če reš. To ne vem kva je fora, ker kar naenkrat. Ja, ker neki prijedo. Pa ni to zmera, veš. Ja. Ja, lej, pa tu če ga klubuka ni. Možno da je v nula. Ma ne, me jebat. Kaša. 10 evrov na 1000. Vse je isto kot prejšnja, lej. Ja, pogledat, če imaš še kaj. Joker Bombs! Hajde, spasi! Joker Bombs zna, Joker ja, Bombs lahko ne, ne, mod 5x naredi. Ne, ne, še ti 10 evrov. Ja. Upam, da ima tako srečo kot včer, da na konc. Ja. Ka bum naredi. Daj kuj 50. 25, bravo. Evo, instantno polovično nazaj skor. Ta pa čist nabija. Ja. 30. 30 pa še te vršli. Bojo. Ja. Ja, boje, sam Daisy bombo. Ni. Bravo. Retrigger. Retrigger. Le super zelo. Bravo, pa uno bombo malo, le. Zeleni še ne bi. Dve bombe. Dej 25. 10, let's go. 25, 50. V redu, koliko je, 400. 400, ja, ja, ki sta dve bombi. Ta zirava mi dva malo večji vin. Bravo. 30? Veš koliko je tukaj... Bravo! Veš koliko, veš kaj me zanima, koliko se tukaj ti rdeči. Ja, ja. Zdaj ne tisoč baju. Prav, zdaj sva break even. Še kaj, ajde. Ne, rdeči bi lahko šli skoraj. Ne, vse mem leti. Dobro, zeleni. Pa to mava... Bravo, zdaj se sprazne urang. Dobro. Zdaj, vijolčno pa ti! Dej! Vijolčno! Vijolčno, podrugi, bravo, za 40! Let's go! Dej, še je neki Unix. Škoda... Dej, 25x. Pet, ne! Ja, ko moš dat zele 5x? Evo, 1500 vin ima za enke. Dej, rdeč, ne. Rdeči! Ule, koliko jih je 200! 200! Dej, Unix! Jo! 10, bro, 2000! Yeah. Sva rekla, Joker Bombs can do it! Joker Bombs! Zdokaj zinka.com, check it out. 3556. Ja. Pa sva, ne vem, imamo še kaj, zih nima več. Sprav sva, mislim, minus sva, ampak zelo je dobro spasi. Gremo pogledat. Gremo pogledat. Še enega sva najdla. Aha. In to je Toši, tale tudi zna. Of course. Mislim, zna pa tudi nulo narest. Ja. Z veseljem naredim. Ja, kadar češ. Ja. Žabca pojezo. Sama tri. Nino, až kaj tada lahko pet, až kaj je to. Ja, to je čist drugo. Čist drugo. In ga malo unga ta velga. Da. Dva. Ravmo terence, ja, kaj to že rekel. Ja, buldož. Ja. Rečica. Ne no, Toši no. Ulega, pa ni ja neč sam neč povezal. Povezave. Ma jebis. 2000 minusa. Mislim, da je to to. Ja. A ne? Paš zdo... Ko, zdaj sem kar vesel za to, ker sem ja. Mislil, da bo lik slabš. Pa je Joker Bombs povadil. Tako. Tako da pa ja, Feast of Destruction je bil tudi super. Ne? Ja, to je itak, ja. Ja, tako da ja. Dobar, to je to. Pojdite pogledat, če še niste šli, slokazinka.com plus bonusi, tam dobite te igre na najem kazinotu. Ja. Pa se vidimo. Naslednji, čau. Čau.